Potem, če se premaknemo kar k prvi predstavitvi, naslov je Uspešni primeri sindikalnega boja. Govoril bo Matej Jemc, ki je po izobrazbi pravnik in dela kot sekretar na območni organizaciji Zveze svobodnih sindikatov Slovenije Gorenjska. Njegovo delovno mesto zajema pomoč članom večjih sindikatov dejavnosti, ki spadajo pod to zvezo. Pomoč pa seveda zajema različne oblike, od pravnega nasveta do organizacije novih sindikatov in pomoč seveda pri sindikalnih akcijah in pomoč sindikalnim kolektivom. Tako da izvoli, Matej. Ja, zdravo vsem skupaj, pa hvala organizatorjem za povabilo, da lahko spregovorim na tej konferenci. Ja, kot ste omenili, jaz sem pravnik, pa sekretar v območni organizaciji, pa bom zdaj pač do ene par primerov uspešnega boja delavskega. Pred mi pa šel na same primere, bi pa poudaril to, no, da dobro je imeti pred sabo okvir, v katerem delujemo. In sicer, da prekarno delo je v bistvu neko izigravanje sistema, ki ga je sindikalni delavski boj ustvaril skozi desetletja. Torej, delavsko pravo, delovno pravo je namenjeno temu, da prepozna delavca kot šibkejšo stranko in mu zato poda neke dodatne pravice, dodatne varovala. Ker v 19. stoletju, ko so začeli nastajati sindikati in ko se je začel pač delavski razred bolj formirati, takrat ni bilo delovnega prava. Takrat so delavci delali v pogojih civilnega prava. Torej, kar danes po večini vidimo pri prekarnih delavcih. In zaradi tega, ker so delavci veliko šibkejše stranke, prihaja do izkoriščanja, do neupoštevanja raznih zdravstvenih omejitev, časovnih omejitev in tako naprej. Tako da delavci in sindikati so preko desetletij pač naredili nek sistem, ki daje vsaj nekaj varovala prekarne delavce. Zato je to pomembno, da se nekako zavemo, kaj je tako težko pri prekarnem delu. Pri prekarnem delu je tako, je še posebej težka situacija, ker teh varovalk nimamo. Nimamo pravice do sindikalnega organiziranja, nimamo pravice do stavke, nimamo pravice, kot ste že sami prej povedali, do bolniške, do dopusta in tako naprej. Tako da, če mene vprašate, bi mogel biti glavni fokus vseh prekarcev, da se jih prestavi iz te civilne sfere v delavsko sfero. Tako da, malo je tukaj problem ta propaganda, ki jo širi ta zahodni kapitalizem, češ vsak je lahko podjetnik, vsak lahko uspe, vsak je odgovoren za svojo srečo, za svoje premoženje. Tako da jaz opažam prekarnih delavcev, da se jih veliko niti nima za delavce, kar je že v fundamentu problem. Ne zavedajo se, da so zaradi takih in drugačnih razlogov, ker to jim kot nek neuspeh, kot neko zastarelo, da so pač neki delavci in tako naprej. Ampak to ni neka stvar, ki bi se jo mogli sramovati, ampak to je pač nek sistem, ki je bil vzpostavljen, torej delovno pravo, da se šibkejšo stranko obvaruje. In zaradi tega, ker ta sistem, pač kapitalisti so najdeli zelo eleganten način, kak nekako ta stoletja in več, oziroma desetletja delavskega boja izigrajo, ne da erodirajo, no, to je tudi njihov namen, da erodirajo delavske pa socialne pravice, ampak da naredijo lepo obvod, vržejo delavce v civilno pravo in jih na ta način lažje izkoriščajo. Torej, to vidimo zdaj pri prekarnih delavcih. Tako da, problem ravno tega okvira je, da nimamo veliko praks v Sloveniji uspešnih delavskih bojev pri prekarcih. Tako, tukaj bi najprej omenil par primerov, ki jih poznam. En primer je od kolega enega najboljših sindikalistov v Sloveniji, Davida Švarca, ko je organiziral prekarne delavce v sferi raznašanja časopisov. V tej se mi da pogovarjala že kar nekaj let nazaj, tako da mogoče ne bomo vseh podrobnosti dobro zajel. No, on je organiziral te ljudi, jih v članu v sindikat
In so šli tudi v sindikalno akcijo, ko mislim, da je bilo tako, da so imeli kilometrino zmanjšali, pač neko plačilo se je zmanjšalo za dostavo, da ni bilo več kolikor toliko normalno. No. No, in tam so se srečali s tem elementarnim problemom, ker so padali iz delovnega prava v civilno pravo. Bili so tik pred tem, da grejo v stavko, ampak to je bil en glavnih faktorjev, zakaj na koncu so se ljudje ustrašili, zato ker bi stavko tvegali civilne odškodninske tožbe. Pač v delovnem pravu je to zakonita pravica delavcev, da naredijo po domač povedan škodo, ki jo delodajalec ne more izterjati od njih, če se upošteva vsa pravila, vse procedure do stavke, pri civilnem pravu tega ni. In to se vidi, kak je ta okvir pomemben. Ampak vsem, da že to, da so se ti delavci organizirali, pa šli toliko deleč, in sta zga druga primera ne poznam. To je že velik uspeh in za njih in za Davida. Drug primer, ki ga poznam, je pa ravno od Gibanja, ko je šel v akcijo organiziranja trafikantov. Tam so šli preko medijskega pritiska pa shoda, so se naredili neki premiki, ampak tukaj je bil pa drug problem. Tukaj je bil pa problem, ker se trafikanti niso sami, pač, če malo naredim okvir na hiter, to so pač osebe, ki bi mogle biti zaposlene v delovnih razmerih, pa so bili zaposleni kot SP-ji v trafike. Čeprav so bili vsi elementi delovnega prava tam za delovno razmerje. Torej, da so delali po navodilih teh lastnikov trafik, da so njihov material prodajali, bili v njihovih prostorih in tako naprej. Tako da po delovnem pravu to sploh ni po civilno razmerje, ampak bi mogel biti delovno pravno. Ampak ok, tudi spet težava to iztožiti. V glavnem se šlo v akcije, tega tukaj je tudi velika zasluga Gibanja, da je to naprej dal stvari, pa smo se srečali z drugim problemom. Tukaj pa ljudje niso šli naprej. Mislim, da na shodih je bilo 10-15, no, kar je pač porazno. No. Tako da je tudi treba, kljub tej težki situaciji, je treba tudi dvigati zavest med ljudmi, da če se ne bojo pogumali, pa naredili koraka naprej, sprememb ne bo. Vem, da je težko, ker tam se jih pač lahko hitro fliknil ven iz unih trafike, je bilo pač to že treba. Vsem, če imaš te redno delovno razmerje, imaš lepo 30 dni za užitev tožbe, imaš neko sodno prakso, se približno ve, kdaj lahko zmagaš, ne, tam so bile stvari bolj na novo, tudi se šele nekako prodira skozi to sfero prikritih delovnih razmerjih, ni se vedela, da se bo izpogajala, ne, ampak spet, prišli smo pa tudi do tog bizarnega primera, da smo že dobili tožbo, torej inšpektorat je že dal neke odločbe, da se pač ljudi redno zaposlili, se kaznovali te lastnike in smo prišli celo do sodne zmage, da bi delavko mogla redno zaposliti, pa je delavka sama rekla, ker so iz teh, mislim, je delo trafike, ali ne, se je ponudil boljše plačilo in je rekla, ne, meni se je ponudil boljše plačilo, ne bomo delali delovne razmere. Torej, če ljudje nimajo te zavesti, da grejo neke te stvari solidarnostno tudi, pa z nekim širšim fokusom, pač stvari padejo, tako da manjka se ja ta zavest nekega povezovanja, neke solidarnosti in tako naprej, ker treba se zavedati, delavci imajo moč, samo če so združeni. Oziroma, vse lahko tudi posameznik veliko naredi, ampak veliko lažje je, če so ljudje združeni. Tako da vam dozdale na hitro dva primera. Sicer se ne gre za prekarne delavce, kar je uspešnih bojev, sem jih zelo omenil, pač jih nisem jaz na furu, to jih je Gibanje pa David. Jaz pa poznam dva boja, ki smo imeli mi v okviru močne organizacije Zveze svobodnih sindikatov Gorenjske. In sicer smo ustanovili dom upokojencev Kranj. Tam smo imeli tudi zelo srečno, smo dobili super predsednico Natašo Malnar, tudi ena najboljših sindikalist, kar jih poznam. Čeprav je čisto novo padla v to, ampak vedelo se je pač, da se gre za ljudi, da hoče dosežeti, kaj je dober za delavce. In smo šli v neke postopke, kjer so jim tam nepravično plačevali potne stroške. Probali smo socialnim dialogom, torej poziv na sestanek, dopisi, argumentacije levo desno, to se je vlekel 2 let, dokler nismo videli, da je namen direktorce Zvonke Hočevar predvsem tono, da zavlačuje, ne pa da res nekaj naredi in smo pač rekli, ok, stvar je šla predaleč, če ne pristanete na čist legitimne zahteve delavcev po ureditvi teh potnih stroškov, bomo šli v medije. No in takrat se je stvar zaostrila. Ko smo šli v medije, vložili tožbe,
sta Nataša Malnar pa Eva Kovačec, njena podpredsednica, sta dobila opozorilo pred odpovedjo. Kdor pozna delavske boje, ve, opozorilo pred odpovedjo je v bistvu praktično signal, da se te hoče zabiti. Ker če hočeš delavcu dati odpoved iz krivdnih razlogov, mu možeš najprej opozorilo, to je predpogoj. No in takrat smo šli v akcijo, tudi določeni sindikalisti so pomagali zraven, tudi, kot sem že premenil, David Švarc, Ana Jakopič, tudi Mitja Šuštar je prišel na shod, tudi takrat je Lidija Erkič prišla na shod. Tako da kar nekaj sindikalistov se je povezali, pa smo šli v akcije in preko shoda smo dosegali to, da se je direktorica nazaj potegnila, torej, da ni bilo naslednjega koraka, torej, da bi se Natašo Malnar odpustilo. Poleg tega smo zbrali peticijo in tako naprej, tako da se je formirala neka solidarnost, neka delavska močna sindikalna organizacija v domu, da je preprečila najhuje, torej, da bi se Natašo Malnar vrgla na cesto in da se je dalo čas sodiščem, tako so imeli zadeve na sodišču, glede potnih stroškov in prek sodiščev, medijev se je pokazalo, da je imela Nataša prav in njeni sindikalisti. In to je prevedlo tudi do tega, no, da so, mislim, da smo takrat, če bi potegnil črto, izborili za delavce na 10.000 evrov na okviru teh potnih stroškov. Poleg tega, zaradi vsega škandala okoli tega, ker je bilo dosto medijih, ki so nam tudi mediji zelo pomagali, pa par odličnih novinarjev, Luka Tetičkovič, Luka Lukič, je prišlo do tega, no, da ministrstvo ni več potrdil te direktorce za naslednji mandat. Malo je še na roko tudi to, no, ker to je bila direktorca, funkcionarka, je bila Desusa, takrat je prišla na čelo ministrstva za delo stranka SMC, in očitno se niso jih najbolj razumeli, tudi to me našlo na roko, da sem takrat uslišal naše prošnje in dal eno bolj korektno direktorstvo, ki je zdaj veliko boljš, kot pa je bila tista. Drug primer uspešnega boja je pa dom starejših občanov Predvor, ki je bolj sveža zadeva. Tam je stvar tudi šla zelo deleč. Lansk let, nekje maja, junija, je nastopil mandat nov direktor. No in tako je pokazal svoj obraz, začel je mobilizirati našo sindikalistko tam. Spet probali smo najprej prek socialnega dialoga, smo imeli sestanek z njemu, da naj se pač preneha, da naj neha v pritiski, da bomo šli naprej v medije in tako naprej. Stvar se ni nehala. Naša sindikalistka, mobing jo je toliko sesu, da je dala odpoved izredno zaradi mobinga. No in tam je že kazalo, da je temu direktorju uspel, da je sesul sindikat, torej, da je glavo odsekal, da se drugi naj čupali in da je stvar rešena. No, ampak nekako je ta sindikalistka držala ljudi po koncu, če ni bila več tam zaposlena, tudi Suzana Dodič. Našla se je še par sindikalistov, tudi sindikalista Nataša Malnar je pomagala, smo dobili Reno Martinjak, super sindikalistka, in smo nekako spet dvignili ljudi, ker tam se je v letu pa 4 mesecih se izvrstilo 30 odpovedi, ali jih je poln vendal. No in so se ljudje, kljub temu, da je kazalo, da je nekak strahovlada prevladala, v tem domu so se ljudje zbrali, smo najprej so dali neke anonimne izjave za medije, potem sem jim jaz nekako dopovedal, da z anonimnimi izjavami je bolj kot nič, ampak ne bojo dosegali neke ureditve razmerno in takrat se odločim, da grejo z imeni pa priimki naprej in smo šli v medije. Tudi tukaj nas je par medijev zelo dobro pokrilo, od tednika Aleksandra Trupa je super novinarka, spet Luka Tetičkovič je super novinar in se je ta stvar šla v medije. Imeli smo tudi to srečo, da so zraven stopili še stanovalci s peticijo o slabi prehrani in svojci. In če se ljudje skupaj združijo, se uspe tudi premike narediti. Tudi, če ima nek direktor, kot ima te križnič, kar veliko podporo v politiki, kar se je izkazalo, da ima. Ker šele pol, ker so bili to veliki pritiski, so se odločili, da pač mora jeti. To so primeri dobrih praks, ki jo pomagajo okvirjati te delovno-pravni predpisi pri prekarcih je težje, ampak spet moram se zavedati, tudi delavski boj se je ustvaril v enakih razmerah od 19. stoletja. Ko ni bilo pravice do sindikalnega organiziranja, takrat so imeli vso pravico, da te zabrišajo službe sam zaradi tega, ker si bil sindikalist, brez da imel človek pravico za tožbo levo-desno. In
Zdaj imamo vsaj en okvir, v kjer ga se lahko stvari da, ampak ja, treba se združiti, stopiti naprej. Vem, da je težko, ker so pač okviri zelo slabi, ampak drugače pa pač ne gre, kot da se ljudje združijo in pač vseeno obstajajo, kljub temu, da ni teh klasičnih okvirov delavskega boja, torej stavka, neka delovno-pravna zaščita, še zmer imamo te, kako bi temu rekel, pač sindikalne metode boja, to je shod, mediji in to in s temi, pa tudi po en strani nekimi nezakonitimi stavkami, se da vse en prvike narediti. Tukaj je treba, tukaj je več vidikov, no, ampak ja, ljudje, ki so pač prekarci, se je pač mogli zavedati, da ni nad slabega, če si delavc, da je to pač čez neko sistemsko, ne ideološko pozicija ljudi, kot so bili pač v srednjem veku tlačani, kmetje, pa plemiči, imamo pač zdaj delavce, pa pač kapitaliste, se to je čist tehnično poimenovanje in da pač, če hočejo prekarci dosežeš neki, je isti princip, kot je bil pri vseh družbenih stvari. Treba se povezati in treba z nekimi aktivnostmi iti v neke akcije. Od peticiji, kot je Borod premenil, do shodov, pa do nekih bolj odločnih akcij. Tako se delajo premike, če se pa stvari pusti, pa egoistično gledati, pa imamo kar malo. Se to je to, ne? Da jaz pustim še ene 5 minut za vprašanje. Tako. Ja, zdaj, kar se tiče vprašanj, jih lahko še napišete v tale klepet, pa lahko še bo, na tej zdajle odgovori, tako da lahko kakšno minuto, dve še počakamo, če bo kakšno vprašanje, če ne, lahko potem tudi na koncu ob splošni razpravi. Aha, da pol je zdaj še 5 minut razložim še kakšno stvar. Lahko tudi. Ja, tako da, kar vam jaz izkušal, no, po firmah, tudi prekarci se mi ne učlanjujejo v sindikate, tudi to je problem. Težko jih nagovorim, težko pridejo zraven, težko dajo sami pobudo. Čeprav imamo te variante nekih anonimnih članstv in tako naprej, ja, se pa vidi, naprimer, če sistemsko, kjer je položaj delavcev bolj negotov, manj zaščiten kot so agencije, tam v Sloveniji praktično nimamo sindikatov. In to je tudi velik izziv za zvezo, za sindikaliste, da nekako ne govorimo te ljudi, jih opogumimo in da pridejo v sindikat. Ja, zato ker ja, med agencijskimi delavci skor nimamo nekih močnih organizacij, ko naletimo na probleme po agencijah, razen nekih medijev, pa drugih stvari, drugih akcij skor ne moramo delati. Aha, to odgovorim zdaj. Evo, ja, imamo eno vprašanje, se pravi, kje bi videl rešitve za odpravljanje problema prekarnosti na sistemski ravni? Ja, tukaj pač politika, ne? Tukaj je stvar enostavna. Treba pogledati zakonodajo in dati neke predloge. Veliko raziskav predloge bo že narejenih, tako da to ne bi bilo veliko dela, da bi se naredilo. Tu bila je že neka skupina narejena pod Cerarjevo vlado, ki ne bi to obravnavala, saj nekaj se moramo zavedati. V Sloveniji, no se tudi po svetu, nimamo lih zelo načelnih politikov, ki bi rekel, aha, tam je problem, bomo se za te družbene skupine borili. Tako da, problem je jasen, tudi rešitve so že raziskane, problem pa je, ker ni politične volje. Tako da, zdaj, če jo ljudje prekarci čakali na to, da bojo politike rekli, aha, ok, idemo mi za te ljudi poskrbeti, tega filma ne bomo videli. Zato se treba organizirati in pač lobirati pri politiki, da to dajo skozi. Vse so določene stranke, ki imajo več posluha za te probleme. Naprimer, Levica ima sigurno veliko posluha in bi sigurno te zakonodajne predloge poslušali in tudi dali v neko razpravo. Ampak spet, če ni neke močne
organizacije v zadnji, ki bi njim po domače povedal prinesla veliko političnih točk, se je nažalost ne bilo konkretno tega lotil. Ja, imamo še drugo vprašanje. Kako v bistvu nagovoriti samo zaposlene kot delavce na terenu? Ja, jaz te rešitve nimam. No. Jaz priznam, jaz sem toliko vpet v neke te delavske boje po sindikatih v firmah, da nimam časa, da bi študiral to politiko, kako jih nagovoriti pa organizirati. Tukaj bi mogli vprašati več lih nehano Boruta, Markota, kako so organizirali takrat trafikante, ne? Pa Davida, kako je organiziral te raznašalce. Tako da, ja, nagovoriti tako, lih prek takih gibanj, kot je gibanje za dostojno delo in podobnih, torej, ko ljudje nekako prepoznajo, da odpirajo prave teme in da se z njimi povežejo. Sam, tudi jaz sem spremljal gibanje, sem član gibanja. Ljudje se že nekako članijo, ampak je treba eto neke aktivnosti, veliko razmanjka cajta. Na vse razumem, ok, ko vidiš neko organizacijo na Facebooku, ne veš, kaj je resno, pa koliko ne, ampak ja, nekako tudi pogrešam več angažmaja pri samo zaposlenih. Zdaj so ga pokazali med epidemijo, ko je pač vsekal po teh po prihodkih, po stroških, da se organizirali, tako da več tega pričakujem. Jaz sem tudi z enim takrat govoril, ker rekel, kaj predlaga, sem rekel, ja, da se pač poveže z gibanjem, ki ima že te raziskave narejene in ki že povezuje delavce, tako da jaz bi pač predlagal lih gibanje, vidim eno organizacijo, ki ima neko najdaljšo tradicijo, najbolj iskreno se trudi za delavce, da se v okviru gibanja organizirajo, torej, ker know-how je tukaj, zdaj treba samo še pač to organizacijo ukrepiti z delavci in jo formirati v neko močno nevladno organizacijo, če že ne v sindikat. Kako ne se samo zaposlenje prepoznajo kot delavci? Ja, ja, to bi jaz rekel, mislim, problem je, če se ne prepoznajo. Pač tukaj treba previdati skozi neko to propagando, da pač, da se tukaj vsak sam lahko en kakšen biznis naredi. Vse jaz mislim, da ljudje najbolj na realna tla pristanejo, ko vidijo, da nimajo bolniške, da nimajo dopusta in tako naprej, da kot oni nekako vidijo, da pri tem sistemu lih nekaj ne štima, no? Ampak to je pa vseeno odgovornost vsakega posameznika, da toliko razgleda, no, da pač vidi, da kdo ga po domač povedan obira, pa kako se pač organizira, da bo dosegel neke rezultate za svoj položaj. Ja. Hvala, Matej. Evo, mislim, da smo glih časovno nekako tako, da se mogoče premaknemo naprej, razen če bi še kaj posebej imel za pripomenut. Ne samo, kaj je tukaj še eno vprašanje. COVID je zelo jasno pokazal, kako ogrožujoče so prekarne oblike zaposlovanja in hkrati nujo ustvarjanja skladov za pomoč samo zaposlenim in vse drugih prekarnih zaposlitev. Ja, ja se strinjam tukaj, ampak to je spet čist klasična pomankljivost, da so prekarci izpadli ven iz tega sistema delovnega prava. V delovnem pravu, če pač človek zgubi zaposlitev, ima nadomestilo za brezposelnost. To je spet dosežek delavskega boja. Spet treba se pač tukaj truditi. Ja, za te sklade, čeprav meni bolj blizu to, da se pač prekarce prepozna kot prekarce, kot delavce in se jih vrne nazaj v delovno pravni sistem. Zakaj bi spet odkrivali toplo vodo, če imamo delovno pravo, kakor to že raziskano, dodelano in pač te ljudi treba vršiti nazaj v delovno pravne sisteme. Hvala.